Omić u skoku, ni časa. Ni časa, pa će prave prepelit za deo. Neverjetno, vendar povem vam, da koš ne bo veljao. Sam sem bil pozoren, ali je... Prepelić vrgel žogo, preden se je zasvetila luč na tabli in moram priznati, da se mi zdi, da je Klemen vrgel prepozno, sicer pa je bil to naravno senzacionalen met iz svoje rakete pravzaprav. Žal moramo na oglas.